Zdravo si, tukaj sledi in dobrodošli v še eno video. Danes sem Toki in danes snemam z mojo sestro. Reči zdravo. Zdravo. No dobro, danes bomo igrala midva Mixter Micro Battles na Mindplex server, zato ga lahko kar začnemo. Dej. Predi sem. Zdaj vse veliko boljše dela, zaradi tega bomo zdaj lahko igrala. Kjero barvo gremo? Meni se ti da rdeča. Rdeča? Ok, pej tukaj. Sam klikaj na rdečo. Klikaj na rdečo. Tuk fajn je, da že spet snemam, že tuk dok nisem snemal. No dober, jaz bom tukaj naredil cut, pa se bomo videli, ko bom v igri. Dober, zdaj smo nazaj. No, jaz sem zdaj tukaj nazaj, enkrat sem mogel narediti, ker smo imeli nekaj, da je prišel v studio z tega. Ja, idale se bo že itak igra končala, sej bomo še ene par igra nam šli. Zdaj moramo najdeti, Maruša, kje je ta zadnj? Kje je ta zadnj, kje je ta zadnj? Jaz ne morem več leteti, prosti. A me gledaš, a lahko me gledaš? Ja, vidim te, med tabo sem. Okej. Daj malo išči, naprimer, kje bi lahko bil to zadnji. Malo na strehah poglej. Pa te ne morem leteti. A ja, no pol pa, pol pa se ne... Na strehah ga nikjer ni. Mora se zdaj nekje skrivat. O, najdu sem ga! Najdu sem ga. Dobim. Bravo. Jep, fertike, zmagali smo, no dober, GG. No dober, kjero barvo bomo bila zdaj? Ok, tokrat gremo rumene. Kjero? Rumene. Rumeno, no dober, dej. Klikaj na njo. Tako dober je že spet snemat. Zdaj smo v igri, ko pa je bilo tole? To je kar v vodo padlo. En zelen je kar v vodo padel. Tako, ko se je igra začela. Upam, da ne heka. Čeprav tudi te na Pocket Editionu sploh niso dobri hekeri. Sem jih že par ubil. Mogoče, če že sem fly hekajo, ampak to je pa to. Dobro, Maruša. A gremo na rdeče? Ok. Pazi! Hala! Pazi! Dead. O, jaz sem mrtv. Maruša, si še ti živa? Ja. Ava, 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 ava. Ne. Dead. Ojoj, daj kar novo igro. Ne, kaj dela naš? Najin teammate je neumen. Kar tak, naprimer, kar tako je hotel, kar v vode izskočil. Pazi. Pazi. Jaz grem tegle napadat, pa ga grem frderbat. Tale je tudi na ručanko, pazi. Ava, kdo je vode dal naš? O moj bog, dej no. Sam frderbi že. Se že enkrat. Evo ga, frdirbo. A si ti še živ? Si še živa? Naštejam, ja. Ok, kje si? Mi smo modri, ok. Pa, ti naštejam, skoč podira kopite. Ja, pa pet kam drugam. Da, no, pazi! Pazi, pazi, Maruša, omaken se! Na, če tuk želiš biti v vodi, pa pejdi sama v vodo. Ok, to ni... Ne, ok, to ni dobro, zdaj imamo manj možnosti, da zmagamo. No, si imamo še enega tukaj, kaj pa ta dela, gledam pogledat. Resno, AFK je. Tukaj bo zdaj sem skozi stal. No, jaz ga naredi, če jem dost mi tega. Gledamo naredi, če. Ok, tista dva na strehi. Ne, ni na strehi. Nekam je šel. Glej malo okol. Lega, lega, lega.
Evo ga, bravo, dobila si ga. Zdaj moramo sam še najdeti tistega rdečega, ko bi mogel biti nekje tukaj. A so v redu? O, Marija, kako malo življenja imam. Ja, najej se malo, eno jabko pojej. Najdel sem ga, najdel sem ga, najdel sem ga, najdel sem ga. Leki je tukaj, a veš njegovo ime? Govo ime. Dead. Spod je. Resno. Ok, tukaj noter je. Ne, ti znaš hitro klikati, ne? Vem, da znam hitro klikati. Zdaj moram not prijeti k njem. Lepo počasi. O, jaz sem se teleportirala k njem, punča je. Kaj pa dela, kje pa je direkt? Kje pa je? Kople. Kje pa je naprimer zdale? Ne vem. Tam, ko je tvoje ime, tam, ko je tvoje ime, kopli. Kopli, tam. Kopli. Tukaj? Kopli. Dol? Dol je koplem. Kopli, sam ne ga boš najdi. Jesi, a dol? A tukaj je? Ja. Si prepričana? Ja, tam, ko si ti kopli. Sam, če bom kopal, jo bom najdel. Ker sem glih pa njem. Dol, ne vem, nekje v sredini, še ne vem, kako je ujel. Evo ga! Kaj ti rekla? Oh, moj bog, jaz pa nimam jabke. Kaj dela, a ima kako pas nastavljeno? Ne, sam lukno ima same. Evo ga, zmagal sem, končno. Jezus Kristus je trajal dolgo, gdje novo igro? Jaz sem zeleni luk. Jedno zgleda, da bo zadnja igra jaz proti tebi. Da vidimo, kjer ekipa si ti? Zelena. Zelena, aha. Ok. Pazi! O, moj bog, ne, moram umreti, Jaz sem umrl, jo. Dva sta me napadla. Wow. Zdaj bom pa jaz tebe gleda, pa da vidimo, če ti bo uspelo zmagati. Jaz sem živa. O, Roman! Roman na naši strani. In, ava, ava. A si še živa? Ne, mrtva sem. No dober, Maruša, zgleda, da bo to vse za ta video. No dober, zdaj pa, hvala, da ste gledali, če ste imeli radi ta video, ga lajkite. In če je to slučajno prijel, ko ste ga videli mene, se naročite. Jaz bom zdaj ta video zeditil, pa objavil. Zdaj upam, da me je všeč, da sem se že spet vrnil. Ampak to je drugače vse. Hvala, da ste gledali in... Peace out.